da ne uporabljam kondomov in s tem ne smetim našega planeta. Stare cunje podarim ali pa iz njih sešijem nova oblačila. Avto? Ful ga imam rada, ampak v službo se vozim s kolesom. Ne jem mesa, svojim otrokom pa tudi ne kupujem plastičnih igrač. Namesto plastične uporabljam stekleno flašo. Če se da, kupujem le slovensko. Živimo v času velikih sprememb, ki v luči prihajajočega zakona o nižjih izpustih toplogrednih plinov do leta 2020 spreminjajo na svet. Če pogledamo zdaj na ceste, so naše ceste še vedno polne avtov na bencin in dizel. Vemo pa vsi trendi kaže, da recimo tudi pri mladi generaciji se recimo je neka premik paradigme in mladi recimo se že zavedajo, da že sami poleti z letali niso ravno poceni za naš planet. Tako da sigurno bo treba najti neke alternative letalski industriji, se pravi, jaz mislim, da bo vlak recimo spet prišel nazaj v poštev, seveda, ko se bo izboljšale povezave, potem pa absolutno vse, car sharing, skuteri, električni skiroji, vse to se bo pa počasi implementiralo v mesta in jaz mislim, da tukaj je ogromno premikov še za narediti. Na področju mobilnosti, še posebej mikromobilnosti, zdaj prihajamo pač v ta svet, ko probamo nekako rešiti ta problem velikih mest. In to rešujemo s to neko mikromobilnostjo. Včasih je to, kako pridete recimo iz podzemne do destinacije, ali kako pridete iz avtobusne postaje do destinacije. Včasih se je to delalo peš, za kolesi, danes je pa veliko različnih načinov, recimo električni skiroji, električni kolesi, rolke, ni da ni. In tukaj jaz vidim, da bo veliko novih stvari prišlo, še posebej, kar se tiče regulacije teh zadev. Zaradi tega, ker recimo sploh skiroji imajo problem v velikih mestih, da jih je preveč in da ležijo vse posod. In tukaj se vidi, recimo v Parizu se je videlo, da občine in pa mesta bi rade nekako to uravnale. In pač uravnavanje mikromobilnih podjetij znotraj mest, mislim, da je to neka taka naslednja stopnja. In pa seveda pač prihodnost, jaz osebno mislim, da je pač v prevažnih zdravnikih. Mi poskušamo sezono razširiti, kolikor se da, se pravi, čim bolj povečati oziroma zapolniti tudi te medsezonske datume. Glavna sezona ni nikoli problem, poskušamo razvleči sezono, kolikor se da. Naš dolgoročni plan je, da mi širimo našo mrežo tudi v bolj tople kraje. Se pravi, gremo na jug proti Balkanu, proti Grčiji, pa seveda, da dodamo avtodome, ki bo primerni za zimo. Po zimi upade po promet, ampak je načeloma poleti toliko višji, da se potem nekako uravna. To probamo reševati z nekimi dodatnimi pogoji za študente, z nagradami in tako, da se ljudje vozijo. Je pa presenetljivo veliko uporabe tudi v mrzlih dnevih. Spremembe so male, spremembe so že, da gremo iz papirnatega poslovanja čim bolj v računalniško, se pravi, da porabljamo manj papirja, da smo že tukaj efektivni. Jaz že tukaj vidim pri malih spremembah. Potem recimo mi našim gostom damo darilce in tudi tukaj smo rekli, ne vem, dajmo zamenjati, letos ne bomo dali več plastičnih plastenk vode, ampak bomo recimo rajši damo bambusove zobne ščetke. To so take male stvari, ki naredijo eno veliko razliko po moje pri vsem skupaj. Pa potem, kot sem rekla, recimo najti rešitve recimo na avtodome gor, dati solarne celice. Tu jaz vidim, kje lahko mi pripomoremo. Na dolgi rok pa seveda iti na vozila, ki bojo električna in ne bojo v bistvu porabljala trdih goriv.